Zdravo, sem Zala in zelo rada gledam zvezde, luno ter planete. Ampak se po noči veliko lepše vidijo. Zato lahko čez dan skočim v Nordung Center, kjer imajo čisto pravi kamen iz lune. A gremo? Itak! Zdravo, jaz sem Aljoša. Kaj imate kako vprašanje? Kaj nam takšen kamen iz lune pove o našem naravnem satelitu? Kameni iz lune so odgovorili na eno prvih vprašanj o luni. Kak je luna sploh nastala? Povedali so nam, da je luna nastala tam 4,5 milijarde let nazaj z enim ogromnim trkom. V zemljo se je zaletel en ogromen kamen v velikosti Marsa in ta material se je skupaj zlepo v to, kar danes poznamo kot luna. Kolikšna pa je temperatura na luni? To je pa zelo odvisno. Luna nima atmosfere, ki bi jo izolirala od vesolja, zato je zelo važno, a ste na soncu, a ste v senci. Kakšni krateri na severnem in južnem polu lahko dosežejo tudi minus 240 stopinj Celzija, kar je ena najhladnejših temperatur v bistvu v našem osončju. Medtem ko deli, ko so na soncu, lahko dosežejo tam 150 stopinj Celzija, če dan recimo. Kaj pa pomeni izraz Terminator? Terminator je kultni film iz 1980-ih let. Je že v njega drugega. V resnici je to meja med osvetljanjem in neosvetljanjem delom Lune. Tega pa nisem vedel. Vsak dan se naučiš nekaj novega. Hvala. Kolikokrat pa so ljudje že pristali na Luni? 7 misij je bilo planiranih, da pristane na Luni. Od tega je 6 tudi uspelo. Zadnji pristanek je bil decembra 1973, to je bil Apollo 17. Kako pa gre astronaut na stranišče? To je dobro vprašanje, ker astronaut v bistvu dolgo časa preživi v tele obleki izven lunarnega modula. V tele obleki noter ima en sistem, v katerega se lahko v bistvu polula pa bo odvedel vodo, ker rezervoarje noter. Na vesoljski postaji recimo imajo pa tak malo drugačen sistem, imajo ene cevke, ena cevka je za odspredih, ena cevka je pa za odzadih, pa potem posrka to, kar astronaut izloči. Če hočeš spoznati vesolje in raziskovanje vesolja, se oglasi v Vitanju. Ali pa se tako kot mi prijavi na astronomski krožek. Adio! Adio!